To je kaminska peč proizvajalca Rika model Livo. To je kaminska peč na pelete od 2 do 8 kW. Sama kaminska peč ima v tem primeru priključek za dimnik zgoraj ali opcijsko od zadaj. Skladišče za pelete in pregleden touch display. Od zadaj ima tudi priključek za zajem zunanjega zraka in bolj preprosto kurišče za pelete. Notri ima predal za pepel in skodelico, v kateri je sama gorilna komora, avtomatski vžig, neslišni dozirni polž za doziranje peletov, lito železna vrata in na vratih dvojno steklo. Sekundarno kroženje zraka mimo stekla, da steklo na ZSI, ima preprost sistem za čiščenje samega dimnika. Poudarek tega kamina je pa tudi na tem, da ima priključek za zajem zunanjega zraka. Pomeni, da je zrakotesen, da ne uporablja zraka, ki ga mi uporabljamo za dihanje iz prostora. Livo je osnovni model, ki zamenjuje bivši model Memo in Pico.